To je skrbno varovana skrivnost. Hiršer pa gre v lov za svojo 60. zmago v svetovnem pokalu. Doslej ima 28 veleslalomskih zmag. No, zgornji del prepričljiv. Malo časa je izgubil v primerjavi z vodilnim tumlerjem Marcel Hiršer, ki je trikrat doslej zmagal na veleslalomih na progi ptic roparec. Ja, ja, to je vsaj po mojem mnenju vožnja zmagovalca, če seveda ne bo napake. V lanski sezoni je dobil skoraj vse veleslalome, z izjemo tistega v Val d'Iseru. Opa, opa, napaka! To, da tu se je rešil res mojstersko. Kako je sedaj reagiral ob tem, ko je skoraj zapel v kol? Naslednja primerjava 79 stotink. No, s to napako, ki jo je storil, pa je pustil morda priložnost Lujcu. Poglejmo še zaključek vožnje Marcela Hiršerja, ki očitno ni nezmotljiv. Mislim, da bo sedaj prehitel Tomasa Tumlerja. Da, Marcel Hiršer je hiter. 37 stotink sekunde na koncu. Prednost za Avstrijca, ki je prehitel Tumlerja in bo najmanj drugi danes. Tomas Tumler se je sedaj umaknil z tega mesta, na katerem je bil ogromno časa. Marcel Hiršer pa je storil eno majhno napako na strmini Planinski Oru. Sicer je bila njegova vožnja v danih razmerah izjemna. Vprašanje, kaj lahko stori sedaj Štefan Lujc. Ali se bo serija zmag Hiršerja nadaljevala, ali pa jo bo prekinil Štefan Lujc. Če bi to storil sedaj Nemec, bi bil to izjemen dosežek, kaj ti ne smemo pozabiti, da se Štefan Lujc vrača po poškodbi. Prva tekma v veleslalomu po poškodbi kolena za Lujca. V prvi vožnji je prehitel za 15 stotink Hiršerja, sedaj pa ga čaka seveda še toliko slabša druga proga. A v zgornjem delu, poglejte, povečal je prednost, ki jo je imel pred Hiršerjem. Ali je Lujc res v izjemni formi? Po svoje bi bilo dobrodošlo, da se konča ta vladavina Marcela Hiršerja v veleslalomu, ki traja res že dolgo časa. Hiršer, če bi danes zmagal, bi šestič zapored dobil veleslalom za svetovni pokal. Opa, tule stežiščem nekoliko nazaj, tudi pri Lujcu Planinski Oru ni bil izpeljan idealno. Vse je še odprto. Nemec deluje zelo napadalno. Pa primerjava z Marcelom. Zaostaja Štefan Lujc. 24 stotink sekunde zadaj je Nemec, ki malenkost popušča in izgublja ta dvoboj z Avstrijcem. Vprašanje tudi, kako bo z drugim mestom, ki ga drži Tumler, ki zaostaja 37 stotink sekunde. Še zadnja dva zavoja za Lujca. Lujc je dober, dober je in uspel je! Štefan Lujc je zmagal! Čestitke in priklon Štefanu Lujcu, ki je v spodnjem delu povlekel iz sebe nekaj, kar nihče več ni pričakoval. Noro! Kakšna vrnitev bo poškodbi v Beaver Creeku v slabih razmerah, potem, ko je že bil v zaostanku, se je vrnil zmagovito in uspel dobiti ta veleslalom.